Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni na kanalu Televizija Jaz. Tokrat v povolilnem času, kajti volitve, lokalne volitve so za nami, tudi drugi krog in sedaj imamo usedlane vse župane v naših pomurskih občinah in v naslednjih tednih vam bomo vse te župane tudi predstavili. No, kot prvi je pa k nam prišel, mislim, da najmlajši župan v Pomurju, če se ne motim. To nisem preveril. Mislim si se prvi, ampak mislim, da ste najmlajši. Gospod doktor Andrej Štajer, najprej seveda čestitke ob izvolitvi. Kakšni so sedaj ti občutki? Zaenkrat je še vedno oni občutek, dober občutek po volitvah. Ne nazadnje smo peljali eno zelo dobro kampanjo, na katero sem zelo ponosen. Z obeh strani, tudi v drugem krogu je bila korektna. Tako da predvsem z nekim zadovoljstvom sem se danes zbudil. Je pa seveda zdaj čas, ko bo potrebno pogledati naprej, nastaviti si zadeve tako, kot smo si zamislili, se pogovoriti predvsem z vsemi deležniki na občini in potem peljati naprej. Vaš, se pravi, apaški občinski svet je zelo barvit, zelo različen. Kako vam bo uspelo sodelovati z občinskim svetom? Kale, oni so na nek način neko zakonodajno telo, vi ste pa izvršilno telo. Kako gledate vi na ta občinski svet? Ja, jaz sem že tekom cele kampanje govoril, da je potrebno začeti se pogovarjati in sodelovati. Tudi vsi ostali kandidati so in upam, da ni to bilo na nivoju predvolilnih obljub, delali predvsem na to žogo, se pravi, dajmo začeti delati skupaj, dajmo se začeti pogovarjati in sodelovati. In jaz mislim, da je tudi ta tesen rezultat volitev dejansko sporočilo volivcem, kaj dejansko oni hočejo. In jaz mislim, da je to ravno to, ta glavno sporočilo, da bomo mogli začeti delati skupaj. Na kak način, jaz mislim, da vedno dobra beseda dobro mesto najde. Vsi se bomo mogli poslušati, je pa tudi res, da se bomo vsi mogli zavedati, da bomo tu pa tam morali stopiti kak korak nazaj. Trmasto ustrajati pri neki zadevi ni dobro. Ne za eno, ne za drugo stran in to je tisto, kar rabimo sedaj. Pogovor, poslušanje in sodelovanje z tem, da pač vsak bo mogel nekje popustiti. Kdaj lahko občani in občanke občine Apač pričakujejo, da boste imeli prvo to konstitutivno sejo novega občinskega sveta? Zdaj, po neuradnih informacijah, ki zaenkrat še imam, se načrtuje konstitutivna seja 19. decembra, tako da od takrat naprej bom dejansko potrjen in od takrat naprej bodo tekla vsi ti pogovori in seveda formiranje vseh delovnih teles in dejansko nastavitev vseh faktorjev v občini, ki morajo delovati usklajeno in za napredek občine. Zdaj vi, kako morda načrtujete v občinskem svetu, kako koalicijo ali boste poskušali z vsakokratnim nekim dogovarjanjem, konsenzom ali čim podobnim? Zdaj mislim, da ne bi bil dober signal, da bi že začeli z nekimi koalicijami trdnimi, da se potem že nekateri avtomatsko počutijo, da so izključeni. Tukaj bi delal predvsem na tem, da se bomo vsi mogli začeti pogovarjati in neka koalicija celotna, takšna kot je konstituirana. Seveda pa bo treba verjetno iskati tudi dogovore znotraj kakih perečih vprašanj. Vedno ne bomo usklajeni, to še mislim, da nobenemu ni uspelo, tudi meni verjetno ne bo, ampak če bomo težili k temu, bo verjetno rezultat tudi dober. Tako da nekih kupčkanj zaenkrat nimam v načrtu, bi se zelo rad izognil temu. Bomo videli, kako bo potekalo vse skupaj. Ampak v politiki vedno mora štimati matematika, ne? In pri vas je 13, bom rekel, teh svetnikov in vedno rabite 7 glasov. Vam bo to uspelo? 7 glasov bo se dalo nabrati, vsekakor. Ne bi pa ciljal vedno na eno opcijo oziroma eno kombinacijo. Vedno je tukaj prav poslušati vse. Včasih bo imela ena stran prav, včasih druga. Jaz mislim, da premorem toliko razsodnosti, da bom pa znal preiti te okvirje in to je tisto, kar občani tudi potrebujejo trenutno. Kaj pa potem, ko boste seveda opravili te vse formalnosti,
Kaj pa bo potem tista prva zadeva, ki jo boste zagrizli, ko boste tudi, bom rekel, pravno, formalno postali župan? Ja, mislim, da bo prvo grenko jabolko, bo proračun. To bo seveda ena velika zadeva in velika preizkušnja že takoj na začetku. Brez tega seveda občina tudi ne more funkcionirati pravilno. Zdaj znotraj tega proračuna bo pa potrebno pametno premisliti, čemu dati prioriteto in glede na to, da smo vedno ciljali na nek strateški razvoj in na neko projektno delo, jaz mislim, da bomo tudi mogli zagotoviti neka sredstva za pripravo pametnih projektov. Seveda pa je prvi korak pogovor z sosedami, občinami, kakor tudi z skupnostmi preko meje. In tukaj mislim, da bomo mogli narediti velik korak naprej. Dobre signale že imam in jaz mislim, da bo to samo pozitivno. Velika tema za Apaško dolino je tudi ta enajstmilinski potok. Boste tudi v tej smeri kaj naredili? Absolutno, to je bilo nekaj, kar smo vsi močno poudarjali. Vsi v Apaški dolini se zavedamo, da je enajstmilinski potok bistvenega pomena. Jaz sem vedno poudarjal, da se soočamo s takimi klimatskimi spremembami, da bomo deležni suš, deležni bomo poplav na drugi strani. Tako da enajstmilinski potok vidim bolj kot en zelo dober faktor, če ga pametno umestimo v revitalizacijo našega okolja, da lahko zelo dobro vpliva tako na potalnico, na kmetijstvo, razvoj turizma in to moramo predstaviti tudi državi, ki je lastnik tega vodotoka, da bo videla smisel vložiti v to. Občina je že ogromno sredstev vložila v spostavitev 11-milinskega potoka in jaz mislim, da vsi krajani živimo za ta potok in ga bomo tudi po najboljših močeh poskušali vzpostaviti. Kdaj bo to, ne morem zdaj zatrditi, bo potrebno veliko dogovarjanja tudi z ministrstvom. Sami ste prej omenili sodelovanje z sosedi čez mejo in pa tudi turizem. Vemo, da na oni strani more Avstrijci zelo na veliko služijo tudi s turizmom. Imate kolesarske poti, imajo ogromno takih in drugačnih turističnih objektov. Se bo to kaj preneslo na našo stran? Jaz mislim, da se mora dopolniti, ne prenesti. Če bomo delali iste zgodbe na naši strani, kot jih imajo že na avstrijski strani, mislim, da se ne bo dobro izteklo. Tukaj sem vedno poudarjal, da se treba začeti pogovarjati z drugo stranjo na drugi strani meje in spostaviti neke komplementarne vsebine. In če skupaj pristopimo k razvoju turizma na tem področju, z dobrimi vsebinami na eni in drugi strani, gremo v skupno promocijo, skupno privabljanje dobrih turistov, bom temu rekel, potem smo zmagovalci vsi. Ne samo tudi Apaška občina, ampak širše. Gospod Štajer, najin čas za današnji pogovor se je iztekel. Hvala lepa za obisk našega studija. Hvala tudi vam. Drage gledalke, drage gledalci, to je bil novi župan občine Apače, gospod Štajer.